pač nisem šel. In na srečo se je v Ljubljani odprla ta tudi podružnica Sajeta za audio inženirje in sem tam to začel obiskovati, naredil diplomo. In tam so me pač naučili ogromno teorije, pa fora je bila to, da če te ni zanimal zvok, si pogrnil. V bistvu 60% ljudi na tej šoli kar pade, ker veliko ljudi pride tja, pač zvok, zdaj bom pa jaz klenik producent zvoka, ne vem kaj, snemal glasbenike, bom čist hud in ni tako, no. Pač ni tako lahko, treba se učiti, morate ful zanimati, veliko praktičnih vaj, praksa, itak vse, poleg teorije. In pač to sem končal in po temu, po končani šoli, sem šel delati v en studio za postprodukcijo, se pravi za material zvočni, ki je že posnet, se tam polaga na sliko, delali smo sinhronizacijo risank, za te Disneyjeve, pa to razne Bugs Life, pa podobne. Se pravi, tam sem se naučil ogromno nekih stvari in pač nisem več nadaljeval v tem studiju, sem se odločil, da bom šel čisto samostojno svojo pot. Medtem sem že studio delal doma počas, se pravi, itak je velik finančni zalogaj bil, da pač postavil sploh studio in tako in sem kot mikroman začel delati na TV filmih, se pravi v produkciji RTV-ja. Zdaj vam bom pa razložil, se pravi na filmu imamo zvok, za zvok skrbijo ljudje, glavni je snemalec zvoka, on ima v bistvu to mašino z večjimi kanali, vse igralce je treba ozvočati, vsak ima svoj brezžičen mikrofonček, se jim ga montira tako nekak, od spodi, ženskam ga je treba tudi montirati, tako da ni tako bad to delati. Tako da v glavnem, in potem, ko namontiraš vse te mikrofončke brezžične, da pač tonski mojster to sliši, imaš palco, na konc palce mikrofon, ta mikrofon je večinoma, če si v zuni, je pokrit s takvom mačkam, to verjetno ste že videli. Okay. In to je pač, se začne snemati. In ko je vse to vzpostavljen, mikroman, se pravi, mikroman dela lovi, vse, kar igralci govorijo, se pravi, besede, črke, to je tvoj glavni cilj je čim bolj poloviti dialoge, ker hočeš imeti čim bolj čiste dialoge za v postprodukciji, da se jih potem obdeluje. S čim manj šuma, se pravi, za ta čim manj šuma moraš poskrbeti že prej, ugasant razne hladilnike, naprave, ki šumijo, eliminirati vse zvoke, da imaš ti v postprodukciji čim več, se pravi, čistega materiala, da ga lahko obdelaš. In recimo imamo pol pač te fore, ki nagajajo mikromanom na filmu, enkrat so dali, kolegu so dali noter v ta za veter, so muho ujeli, pa so mu muho not vrgali, tako da se je tonskemu mojstru oziroma snemalcu zvoka čist strgali, ker ni vedel, odkje prihaja šum in je pač na vsak način hotel to zvedeti in je kar nekaj dolg časa, dokler mu niso povedali, pač, da ima muho noter. Ne. Pa pravijo, da ful dobro sliš. V glavnem, tako, se pravi, na filmu se je treba ful pripraviti z vso opremo, vse treba pregledati scenarij, koliko imaš igralcev, da veš, koliko rabaš brezžičnih mikrofonov, pa vse kable, moraš vedeti, če moraš nek delačit stran od snemalca, da imaš ful kabla, da kabel, moraš poskrbeti, da kabel ne pride v stik z elektriko, da ne pride do bruma, to je tak šum, ki se nabere noter od elektrike zaradi indukcije. Potem treba je preveriti, kje boš snemal, itak prav zaradi zvoka, drugega, če si v mestu, imaš ogromno prometa od avtov, to se probaš čim bolj izogant temu, ampak itak, tako kar reče režiser, pa take, ki so zahteve, pač temu se prilagajaš. Se pravi, imamo dva, imamo snemalca zvoka, pa mikromana na setu. In ko pride do tega, da reče, ponavadi ne reče režiser, ampak asistent režije, reče, ton teče, se pravi, snemalec zvoka pržge snemalno mašino, začne snemati, potem reče kamera, teče,
In po vsem temu se pojavi taka zelo zanimiva stvar, ki se reče klapa. To je taka, vsi jo poznate, zgleda tako, daš skupi, gor na tej klapi piše pač ime filma, imaš vse podatke, zaradi tega, da se v postprodukciji lahko da vidi, ne vem, kva je to za en kadar, unta tretji. Gor piše naslov projekta, režiser, kdo je direktor fotografije, ali je to noč, ali je dan, interjer, eksterjer in pa datum. Pa še včasih na filmski kameri se še napiše, kjera rola je, na filmski kameri se role menajo s trakom, da se točno ve, da ni zmešnave. In zdaj najbolj, največja napaka, ki ljudje mislijo, je, da ko klapa vžge, ne, ko se udari klapo, da se začne takrat snemati. V bistvu takrat se še ne začne snemati, ampak vse že teče. Šele ko režiser reče akcija, takrat se začne snemati. Tako da to ni začetek snemanja. Ampak, ko udarimo to zadevo skupaj, ko pride od tega trka, ta zvok, ki je pri meni, v bistvu na mašini, snemalni posnet, in pa v kameri, ko greste skupaj, ko se vidi, cak, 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 greš po frejmih, tako sinhroniziramo zvok in sliko v postprodukciji šele, ker ne snema si direktno na kamero, kot je to pri teh manjših raznih reportažnih stvarih, se snema zvok posebej na mašino, pa slika posebej in potem v postprodukciji to treba skupaj dati. In to je montažer za to in on to vsak kadar posebej zmontira, da na konc v postprodukciji, recimo v studio, jaz dobim po sinhroniziran material in tam se pa začne v bistvu šele postprodukcija pač vsega materiala, kjer je najprej treba vse te kadre, ki so skupaj dani, poeditirati, se pravi vse prehode, da ni pokov, da se odstranijo vsi nezaželeni šumi. In ko se vse to naredi, je potrebno dati, ko je vse poeditirano, je potrebno dodati efekte, atmosfere, ki se jih tudi dodatno na setu, ko se neha snemati določen kadar, se jih začne snemati, najem stereo atmosfero, si na travniku, slišiš okrog sebe čričke, takrat se vse ustavi snemanje in ti posnamaš posebej atmosfero čričkov, zato da pol lahko v posto dodaš zraven še čričke. In po teh čričkih, ko vse atmosfere postaviš, pa to se določene stvari še nasnamejo posebej, recimo na jim koraki, to se slišne, tam je recimo primer, Aljoša je snemal s Steadicamom in on laufa in zraven Aljoše laufa še eden, ki šarfira, pa laufa zraven še Miha, ki je režiser in je to, kar naenkrat ni samo eden, ki je v kadru koraki, ampak imaš kar 200 korakov. Ti imaš po sliki enega človeka in ti moraš odstraniti ves material, dodati svojo novo atmosfero, posneti naknadno v studiju korake in na koncu misliš, da to pač čist real, da so to koraki, ki so posneti. Se pravi, dela se isto tako z dialogom. Če dialog ni v redu, oziroma če je bilo totalno nemogoče posneti čisti dialog, se dialog ves ta posnet da zraven in se ga gleda in v studiju naknadno igravci pridajo in govorijo še enkrat. Tist posnet material, dialog iz seta imaš samo kot primer. Temu se reče primer ton. Tako da v Hollywoodu več ali manj kar slišimo, tako dialogi so 80% je naknadno posnetih dialogov. Zato boste tudi opazili, če vam zdaj to povem, pa če boste začeli gledati, boste videli ogromen nesinhronosti pri velikih filmih. Naj, mene to ful moti, pač napaka, ta, ko se že reče. No, glavno. In ko se vsi ti dialogi posnamejo, imamo, se pravi, na različnih kanalih imamo dialoge, imamo atmosfere, se dodajo efekti, če je surround, se še v surroundu dodaja, pač levo vzadi, pa desno vzadi, se dodaja še efekti, zdaj, ne vem, če je to avto, da gre z leve proti desnega, žum, da ti gre vzadi, pač. In na koncu vse to položen, ne vem, imamo nekih 150 trekov z kanalov, ne, posebej, ne vem, na 20 kanalih imaš dialoge,
na 20 kanalih, oziroma malo manj, imaš atmosfere, pol efekte in na koncu imaš tako 120 kanalov pač v postprodukciji, zato imamo te ogromne mešalne mize, kjer na koncu se to pride do hollywoodskega filma. No. Več ali manj, večinoma v Sloveniji smo omejeni s časom, zato se pri nas dogaja to, da zato zvok ni tak, kot bi lahko bil. Čeprav imamo vse iste možnosti, pa isto mašinerijo, isto tehniko, ampak pri nam si omejen s časom si pa omejen zaradi tega, ker so pač budžeti taki, kot so, pač ni dost. Tam posvetijo postprodukciji 5 mesecev za zvok, pri meni pa, ne vem, me pokliče režiser, ki so montirali film ful dolg, na koncu pokliče režiser mene, jaz moram pa pač omejenemu času narediti konc filma in zmiksati vse in pač pol je to malo dostkrat odšlampast narejen, ker je zelo škoda. Čeprav imam možnosti čist iste, ki pa tam. V glavnem, to bi bilo to, kar se tega tiče. Delal sem na raznih projektih kot mikroman, se pravi, to je ta, ki drži majk, pa daje brezžične. Kot to mi je bilo zanimivo, pač malo moraš biti fizično pripravljen, mislim pa ne tako zdaj, da ful, ampak pač moraš držati, kdaj imaš tudi kadre dolge po 20 minut, najdaljši bil, ne, koliko, 35 minut sem mogel tako držati. Majk, ki je on kar lapal, pa ni hotel nehati. V glavnem. In pač to je to. Kot snemalec zvoka pa zadnje čase, ko delam, mi je to zanimivo, da se premikamo po različnih prostorih, po, ne vem, danes si noter, pa jutri greš spet ven, gremo v hribe, smo snemali zdaj z Aljažem na pogled, kratek film, smo bili 2 dni, 3 dni v hribih, smo snemali v 300-metrski steni noter, čist v štriki, na štrikih sred stene, visiš, v bistvu imaš ful drugega dela, pa to, da preživiš, da ne padeš dol, sicer te varujejo, pa moš pa še svoj del upravljati, pač profesionalno, kakor se le da. Potem z Aljošo sva, ne vem, to je zanimivo, tudi sva 2 leta nazaj, smo snemali Potop v piramido, dokumentarni film, smo bili v enih urovih v Bosni, 200 metrov pod zemljo, prvi smo šli noter, nobenega sploh še ni bilo, s potaplaškimi opremami sva bila noter tam, tako, eno uro pa pol. Je tako, no, zanimivi ljudje, zanimive lokacije, ful zanimiv job, če te to zanima, je pa tako, da na filmu moraš biti zelo potrpežljiv, zato ker je vojna, doskrat, če ni, mora biti čisti red, ker če pa zelo moraš imeti mirne živce, ker če tega ni, se tistih 30 ljudi, ki je na setu, se ta nervoza zelo hitro razširi in potem ni nič od tega. Tako da film je v bistvu zelo en tak velik kompromis, se mi zdi, pa potrpežljivost vsakega posameznika in na koncu, ko vidiš, ko v kinu gledaš, ti zelo ne veš, kaj se je dogajalo vse v zadi pa to, ampak je pa zanimivo. No? Bi mogel vsak enkrat prijeti na set pa to dati skos, da bi se videl. Ni film samo to, da se klapa vžge in začnemo snemati in je tako. Je kar zanimivo. Pač. Pa doskrat je težko, velikrat se snema po 16 ur, sploh razne reklame, zdaj v zadnjih časih pa že prej, to je po 24 ur se snema, če treba, pač ti si na setu in dokar se ne posname, ne greš domov. In to vsi se zavedajo tega na setu in zanimivo, pač ko opazuješ to tako, da vsi se tega zavedajo in vsi to vzdržujejo. In tudi če je 20 ur snemanja, bo še zmeri vsak prišel do tebe, pa te bo lepo prišel, ne bo živčen, pa rekel, jaz bi šel domov, pač treba jo delati svoje in pa greš domov. Kaj sem še? V glavnem. Ja. Nič, veseli me za ta out of the box, jaz isto tako razmišljam, pač treba iti iz sebe, pa čez sebe v lajfu, sploh pri temu, če delaš, tudi če se ne navezujemo na film in mislim, da bi mogli več ljudi tako razmišljati pa iti delati stvari po svoje. Tudi če na prvo žogo zgleda, da nekaj ful težko, pač treba se lotati pa pogumno iti v to stvar. Tako da, jaz bom malo krajši, zato ko so bili prej drugi malo daljši, tako da hvala lepa. Na
Nice save.